Živijo in lep pozdrav. Zdaj sem se odpravil po dolgem času na en krog, da malo testiram specialko, kako se obnaša po tem ta velikem servisu. Najprej se pa ustavim na servisu, da mi malo popravi nastavitve sedeža in krmila. Na servisu nisem rešil nič, ker ni bilo tipa, tako da mi ni imel kdo nastaviti. Bom se oglasil enkrat drug teden. Drugač pa je danes petek, 21. maj. Tako se je naredilo lepo vreme, 22 stopinj Celzija. Piha jugo-zahodnik. Ok, zdaj bom pa za test izbral še enkrat kras. Popolnoma po isti poti grem kakor zadnjič. Ker me zanima, če se bo tokrat kolo obneslo kaj boljše. Ta kraška proga je taka super za testiranje. Nekaj vzpona, nekaj vzpusta. Dokaj prazne in tihe ceste. Tako da bom lahko v tišini, kjer ne bo preveč burje, poslušal, če kolo karkoli škripa, škrta ali poka. Zdaj tale prvi vzpon na Kras je zelo tak nežen in ga peljem približno 13 na uro. Potem, ko si pa enkrat na vrhu, imaš pa tiste kratke vzpončke in spuste iz ene vrtače v drugo. Se pravi, nič kaj ekstremnega, da bi rekel, da sem zdaj hotel stisniti iz tega kolesa ven še zadnje kaplje vode. Povprečna rekreativna vožnja, brez kakršnega koli pretiravanja ali pa namernega iskanja napak. Oziroma namernega izzivanja napak. Dobro, zdaj je tukaj prvih 20 km do te vode, kjer sem zadnjič mogel z opletajočim kolesom obrniti, je šlo brez težav. Kakorkoli opazujem, nekako bi lahko rekel, da prvih 20 km vse teče brez problema, z eno samo izjemo in to sem ugotovil, da je kriv sedež. Celo pot med vožnjo, kadar poganjam, slišim tako pritajeno, neenakomerno cvrčanje, tako kot bi se plastika nekam drsala. Tega škripanja ni, kadar ne poganjam oziroma če ustanem. Če odmislim ta sedež, je pa kolo tiho, tako kot jaz v srednji šoli, ko sem bil vprašan zgodovino. Zdaj tukaj nekje na polovici poti upam, da bo kolo zdržalo. Jutri imam namreč nameniti v Goriška brda, kjer se dobim s kolegi iz Murske Sobote, ki so prišli dol na Giro. V nedeljo nas potem čaka še Giro in če ne bo lih kakšnega silovitega dežja, bom najbrž šel še enkrat s kolesom v brda. V nasprotnem primeru bom kolesarje opazoval kar v Solkanu, ko bojo prišli čez mejni prehod na našo Kolodvorsko ulico. Ja, drugač pa moram povedati, da je prejšnji video dobil ogromno odziva, ogromno ogledov in komentarjev, za kar se seveda vsem gledalcem lepo zahvaljujem. V komentarjih sem dobil pa tudi kar nekaj uporabnih informacij. Naprimer, med informacijami je bilo nekaj idej o menjavi kolesa, najbolj izstopajo Scott Speedster, Giant Defy in pojavil se je tudi en Ridley. Malo sem preveril cene po spletu in razmišljal o tem. Recimo Scott Speedster 10 z opremo Shimano 105 navadnimi zavorami, aluminijast okvir. Mislim, da je bil tam okoli 1300 evrov. Robustno, zanesljivo kolo. Poklical sem tudi eno trgovino na Gorenjskem, kjer prodajajo skote.
in sem se zlagal, da imam 120 kil in mi je šef zelo odkrito srčno povedal, da mi nima kaj prodati. Da niti on, niti jaz ne želiva, da bom vsak teden tam s kakšnimi težavami. So bile med ostalimi komentarji tudi informacije o tem, da bi lahko zamenjal samo obroče. Med znamkami obročev izstopajo Fulcrum, Mavic Axiom, Zonda in Synchros. Se pravi, druga opcija bi bila, da zamenjam samo obroče, pri čemer bi mogel dobiti take, da imajo že deklarirano maksimalno nosilnost vsaj kakšnih 140 kg, da se ne bi skozi vozil na meji. To mogoče tudi ne bi bila tako velika investicija. Ja, in potem je bilo tudi nekaj zelo prijaznih in zelo videvnih namigov, da bi bilo mogoče pametno malo shujšati in bi odpadle vse prej navedene težave. Moram reči, da je tudi ta tretja opcija zelo mamljiva, zelo poceni in zmeraj pri roki. Bravo, daj to, naravni talent. In se peljemo 21 na uro. Hvala, čau. V glavnem sami dobri in koristni nasveti, ki bojo sigurno prišli prav še komu drugemu, ki ga zanima ta problematika. Tako je, sem pa že spet naokrog. Za mano je kraška Vipera. Prevozil sem 54 km, vozil sem se pa 2 uri in 11 minut. Kolo zaenkrat se je obneslo v redu, drugi test sledi jutri v Goriških Brdih. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.